Lep pozdrav vsem prisotnim, torej na novinarski konferenci občine Ravne. Kot je navada, no, po vsaki seji občinskega sveta, oziroma kdaj tudi ven spustimo, skličemo torej tiskovno konferenco. Na tej seji tudi mislim, da ni bil prisoten kak novinar, tako da je danes še bolj aktualne informacije. Torej, v sredo je bila 9. redna seja občinskega sveta, te bi poročali v prvi točki, potem morda v vodoma povem, no, da z nami je danes prvič Anita Potočnik-Slivnik, nova direktorica občinske uprave, občine Ravne, bila imenovana v mesecu septembru, z včerajšnjim dnem, torej s 1. oktobrom, pa je nastopila na tem novem delovnem mestu in tudi sedaj v drugem delu, pa tudi sproti, no, vam je na voljo za vaša odgovore na vaša vprašanja. Po točko razno pa bi potem govorili tudi o drugih aktualnih zadevah. Torej, po točko ena bi šli po seji in vmes, kot je navada, no, pri kaki vsebini, ki vas zanima, bi se kar postavila vprašanja. Prva točka tako vsebinskega značaja je bila, je bilo poročilo o izvrševanju proračuna občine v prvem polletju. Občinski svetniki so se seznanili s tem poročilom o realizaciji proračuna, ki kaže na to, kako je proračun posloval v smislu plačevanja v prvi polovici leta. Uresničevali so se svoje prihodki do meje 42% načrtovanega proračuna, odhodki pa v višini 37%. Torej smo seveda pazili na to, da odhodki ne se pretirano povečajo. Zadolžitev občine se še ni upravila v prvi polovici leta, torej dolg, ki je strani proračuna v višini 1,53 milijona evrov, ni bil še najet, torej to izkazuje indeks nič oziroma znesek nič. Tako da občina je nekako seveda v skladu s pričakovanji poslovala v prvi polovici leta. Je pa seveda sezonski značaj občin nasploh, da v drugi polovici leta se zgodi več odhodkov, ker so seveda postopki projektiranja javnih razpisov in pa potem seveda plačilne situacije, zlasti pri črpanju evropskih sredstev, prihaja do zamikov, ko seveda izvajalci nekaj naredijo, pridejo do plačila šele 60 oziroma 90 dneh in takrat se to seveda tudi zrcali v proračunu. Tako da svetniki so se s tem seznanili in potrdili ta sklep o tem umestnem poročilu o izvrševanju proračuna. Koliko je že celoletni proračun? Celoletni proračun je v razlika sva med prihodkovno in odhodkovno stranjo. Tam je s točnimi številkami postrego. Samo sekundo. Prihodkov v 2015 smo načrtovali 15,5 milijona in pa 16,6 milijona odhodkov. Od tega investicijskih odhodkov 8,6 milijona. Zvok se da se tudi sklopiti. Še kaj glede izvrševanja proračuna? Če ne, smo v naslednji točki obravnavali odlok o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena. To je temeljni odlok, ki varuje kulturno dediščino na lokalni ravni. V občini nadomeščamo nekaj let star odlok, ki opredeljuje na področju naše občine seveda vse kulturne spomenike na podlagi smernic Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Odlok je bil potrjen, svetniki pa so edino vložili dva amandmaja, ki sta bila tudi potrjena. In sicer en amandma, ki je izmed teh naštetih enot kulturne dediščine izločil na nivoju tega odloka na srbinsko naselje Čičovje, kajti Zavod za varstvo kulturne dediščine je želel s strokovnimi smernicami, pa tudi z odlokom urediti to področje na način, da bi celotno naselje Čičovje bilo pod varstvom Zavoda za kulturno dediščino, po domače spomeniškega varstva. In pa z drugim amandmajem so svetniki izglasovali, da se tudi okolica dvorca Javornik ne varuje po tem odloku, da se varuje zgolj dvorec, kot je tudi govoril prejšnji odlok. Ta amandmaja sta bila sprejeta in pa seveda celotno besedilo odloka, ki ima seveda več drugih spomenikov in kot rečeno, je to nek temeljni akt na lokalni ravni, ki skladno z pooblastili občine razglasi te lokalne spomenike, ki jih je potrebno seveda varovati v prihodnjih korakih okoli njih. Dobri smo opozorili sicer, da je en amandma, to je amandma, ki izloča okolico dvorca Javornik oziroma ohranja obstoječo rešitev iz odloka, prejšnjega odloka ni zakonit,
To opasko Zavoda za varstvo kulturne dediščine preverjamo in okoliko se je pokazalo, da je resnična, sva bomo na prihodnji seji to nezakonitost odpravili, ter to, tudi to območje okoli dvorca vrnili v odlok in potem bo odlok začel sva veljati. Tako da s tem pridržkom smo sprejeli torej ta občinski odlok. Samo objavo bomo počakali do razjasnitve tega, ali je torej bil amandma številka 1, ki je v, mislim, da 14. členu umaknil določene parcele iz varovanja odloka, v bistvu zakonit oziroma ali ni zakonit. Celo Čečov je bil predlog, mislim, da je uvrščen v spomeniško varstvo park. Ja, ravno blok je. Ja, zdaj zadeva taka, to je 33. člen, mislim, da kot člen je, če bi pomaga zborna služba. Tako, spomeniško varstvo je predlagalo pravzaprav v strokovnih podlagah obe naši večji naselji, naselje Javornik in naselje Čečovje, kot naselbinski naselji, kar pomeni, da sta obe enoti bile priznani v prvi fazi kot neka posebnost, kot neka specifika, ki jo je potrebno pač v tej izgrajeni obliki varovati, kje člene za Čečovje. Potem smo jih pripričali, da Javornik seveda ne bi še varovali, to je sva naselje iz 70-ih let, začetnih 70-ih let. Ustrajali so na Čečovju, Čečovje je bilo v prvi obravnavi, seveda v odloku, v drugi obravnavi pa kot rečeno so svetniki amandmaje maknili celotno, govorimo o naselju Čečovje, seveda ne, to pomeni celotne zgradbe, odvestili to je pravzaprav v grafičnem delu. Ja, ampak se ocenjuje, da je to seveda neka obrazložitev, je tudi noter, no, obrazložitev, v katerem členu. Nimate gradiva. To so oni poslali vam na, da bi pripravili vlogo, vam je zavod poslal svoje... Ne, postopek je tak, da oni najprej izdelajo strokovne smernice, oni najprej izdelajo dokument strokovne smernice in potem na osnovi tistih strokovnih smernic mi spišemo odlok in v tistih njihovih strokovnih smernicah, v prvih je bil celo Javornik noter, v drugih, ko smo jih mi usklajevali na občinski upravi, pa je Javornik padel ven in je ostalo Čečovje, vendar pa so, bi rekel, to je 44. člen, celoten teritorij območja Čečovja, našega mesta oziroma občine, pa so dali tudi v strokovne smernice občinskega prostorskega načrta, kar pomeni, da na nivoju varovanja kulturne dediščine v smislu prostorskega akta, torej OPN, občinskega prostorskega načrta, pa je naselje Čečovje že varovano območje Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Kar v praksi pomeni, ko so lani ljudje obnavljali fasade, na teh blokih so potrebovali, če so želeli črpati sredstva ekosklada, morali imeti sodaj tehnično rešitev usklajeno z Zavodom za varstvo kulturne dediščine. Tako da se Čečovje že zdaj varuje po enem drugem odloku, torej odloku v občinskem prostorskem načrtu, vendar nismo želeli dati še bolj strog varstveni režim, še bolj decidiran varstveni režim, ki ga bi prinesel ta odlok, kaj lahko se tam počne. Zato je potem z amandmajem bilo to pač omakljeno iz odloka. A to okolj dvorca Javornik, to ste vi takrat sprejeli pred par leti zaradi tega, da bi se lahko pač tam stakrali uresnična in to zdaj ostaja, zavod pa opozarjali, da to ni skladno zakonu. Zdaj, v tem trenutku, ko zdaj tu sedimo, velja odlok iz leta 2009. V tistem odloku iz leta 2009 okolica dvorca ni v odloku. Zavod pa je želel, tako mi smo jo vzeli, zavod pa je želel, da v ta odlok, ki je bil to sredo torej sprejet, na občinskem svetu vrnemo okolico dvorca v odlok. Mogoče samo še na kratko, kakšna je trenutna situacija s tem dvorcem? Ja, trenutna situacija s dvorcem je taka, da pogodba med lastniki in pa občino Ravne seveda še velja, pogodba je neizpolnjena z njihove strani, za naše strani je izpolnjena, dokler okolica dvorca ni v odloku. In ravno zaradi tega je bil vložen amandma s to obrazložitvijo, da občina ne želi zdaj okolice dvorca vračati v odlok, kljub temu, da je to sva nesporno v strokovni podlagi, zaradi tega, ker je to naša bila takrat pogodbena zaveza, ki smo jo izpolnili, ker obstoječi odlok te okolice nima v odloku. Ampak, kot rečeno, zakonitost tega dejanja se še preverja, no in kolikor je to nezakonito, kot je trdil na sami seji Zavod za varstvo kulturne dediščine, bomo to nezakonitost sva odpravili, no, kolikor naše službe. Ne, gospod Steinbacher je bil normalno direktor zavoda za območne enote. Proceduro, isto to nezakonitost, koliko bi bila, odpravljamo. Je ta druga procedura? Ja, zdaj ne bomo mi zdaj tu poglabljali, zakaj je mogoče nezakonito, vas bomo tako temu obvestili. No. Če se bomo sami ugotovili. Kaj pa to pomeni, pol, če bi se to zgodilo, ne, za to pogodbo? Ja, za pogodbo pomeni, da lahko na nasprotna stran tudi, da občina ni uresničila svoje zaveze. V tej pogodbi ima občina edino zavezo, da torej okolico dvorca omakne iz odloka, tega odloka. In pravzaprav smo zgubili
Če bi zdaj zavod imel zakonsko podlago, da to vztraja, da mi to zapišemo, oziroma proceduralno to pomeni, da svetniki sprejmejo amandma, da to vrnejo v odlok, potem pravzaprav bomo težko trdili, da nam je on dolžen po pogodbi, kar je dolžen. Zdaj po pogodbi je pa dolžen brezplačno prenesti na občino dvorec Javornik, nam zagotoviti brezplačen dostop do tega dvorca ter plačati denarno kazen, ker ni obnovil dvorca v zunanjosti in notranjosti. To ni poteklo še. Potekle so njegove roki, ja. Pogodba pa ni potekla. Ne. Roki njegove so potekli, ja. Vmes se je zgodilo sicer to, da so vpisali hipoteke na ta zemljišča, banka ima tu hipoteke, to nismo mogli preprečiti. Vmes se je zgodilo, da so se lastniki zamenjali, da lastnik, ki je v tem trenutku lastnik dvorca, je v stečajnem postopku. Mi smo se v to stečajni postopek prijavili z pravnimi instrumenti, neke izločitvene pravice. Tako da mi aktivno spremljamo, kaj se dogaja. In kot rečeno, lastnik dvorca je v bistvu en izmed podpisnikov pogodbeno. Mi imamo pa pogodbo za dvema pač podpisano. Ne. Ne, to ni spešla. Tega vdete ni več v tej zgodbi. Ne. Pogodba je ne. Pogodba je podpisana z podjetjem Grad Javornik d.o.o. Potem pa je aneks pogodbi podpisan z dvema podjetnikoma. Ja, lastnik dvorca je Andrej Uršnik, SP, Vse to ne boš tudi vidite v kakih uradnih podatkih iz Slovengradca, okolico dvorca pa sta dva lastnika, mislim, da je podjetje to isto, Andrej Uršnik, SP, pa mehanizacija Miller, D.O., mislim, da je pravna oseba. Je rekel, da se je iz dvorca se je omaknil, gospod Miller se je omaknil iz dvorca. Dvorci, da lažje razumete, tu je območje 10.000 kvadratov, od teh 10.000 je 900 kvadratov, oziroma 300 kvadratov dvorca. Vse ostalo so zemljišča okoli. Dvorci je v bistvu, bi rekel, po gabaritih zelo mali. Kaj je Miller na zadnje, nekaj, če se prav spomnimo, ne, da je to samo za neko kompenzacijo, što je drugače od tega ne bi se, pa ne, ne vem. To, kar imajo med sabo, mi ne vem. Aha, ok. Samo pogodba, ki ste vi določili, tega tista leta, ki se morajo, kateri morajo ono, če se dobiti, to pogodba, to že je poteklo. Tako, to je pa poteklo. Tako, mi nismo delali dvorca nazaj. Zato, ker ne znamo oceniti, da si ga želimo nazaj. Zato, ker smo imeli veliko predstav, veliko usklajevanj med svetniki, ali je seveda modro, da damo dvorc, da dobimo samo dvorca nazaj, ker so kazni ni hotel plačati. Ne? Če bi plačal kazni in dvorc, ni problema. Ne? Ampak ponujali so nam dvorc nazaj in seveda tu so bili zadržki čist ekonomski, no? Ker se dvorc vsakmo predstavlja finančno breme, ne? Zato nam ga pa tudi dali. In kazni pogodbe je napisana 650 tisoč evrov, oziroma proti vrednost 650 kvadratov stanovanj, Zdaj celotna kazen, prosim, ki jih tudi ni, ja, teda tu bo nek pravni postopek, ki se bo marsikaj dokazovalo, ampak brez kazni mi zaenkrat se nismo odločali sprožiti, da nam vrne dvorc. No. Je zdaj, što to še dodatno zapletlo, ja. Vi pa imate te s temi dvorci. Kakšno interes pa sloh imate še na te lokaciji in kakšno vizijo s tem? Ja, ravno... Ja, se občo naravno nima vizije, ne, to pa nima dvorca, ne želi dvorca imeti kot takega v last. Ne. Teda tu gre za pač neko zgodbo, ker bi mi želeli, da se dvorc obnovi, ampak ga ne bi mi obnovili. Ne. In zato je bil naš namen, osnovni namen, javni interes te pogodbe, ki je iz leta 2009, je, da torej z nekimi partnerskimi ukrepi, naš partnerski ukrep je bil torej umik okolice iz tega odloka, katerem danes poročam, in da zaradi te poteze občine oni izgradijo bloke in obnovijo dvorec. In vse ostane njihovo. Ne. To je bil naš interes, da se torej veduta ravno obnovi. Nimamo mi tak striktnega pa direktnega interesa, da mi ta dvorec imeli v lasti, ker občina ne za svoj interes ne potrebuje dvorca. Tam nimamo vsebine, kaj bi naselili not. Galerijo imamo, knjižnico imamo, muzej imamo, občino imamo. Zdaj, če imeli mi neko neposredno poročno dvorano imamo, a ne? Zato nimamo mi direktnega interesa po tem dvorcu. Splošnem pa seveda smo po zakonu dolžni varovati kulturno dediščino, ampak v tem primeru jo varujemo seveda z odloki, ne z investicijo. Zdaj se tam postavili en čebelnjak, a to je na istem zemljišču ali to že? Ne, to je izven, to je izven. To je že izven, a? Ja, to je na občinskem. Občinskem. Ograja pa je, a ne? Ograja trenutno ni. A še a niste pa naredili ograja? Ne, ograja je naredil lasnik. Mi nismo lastnik, to da se razumemo. Ali je naredil lasnik, če ste rekli bi nazadnje pa Ja, to pa delamo zdaj, sem ni še. Ja, mi bomo zaprli zdaj za neko akcijo prostovoljcev, bomo zaprli in očistili grad, ker predstavlja zdaj že nevarno za prebivalce. Ampak v mesi je res bila gradbena ograja, ker so bile
izdane tri odločbe gradbene inšpekcije o odpravi pomankljivosti. Gradbena inšpektorica je opozorila lastnika, da odpravi tri kršitve gradbene zakonodaje in on je to odpravil. Postavil je oder, mislim, ta to ograjo gradbeno in to uredil. A vi bote pa lahko s prostovoljci tam čistili? Ja, mi spodbujamo prostovoljce, da bi to čistili. Pa postavili ograjo, pa ne bi... Ne ograjo, ne, mi bi zdaj zaenkrat zaprli dvorc. Zaprli, da ni vhod v dvorc možen. Ne. Tako očistili, to nesnago odstranili, no, torej, to, če ste bili kaj gre, to so kubiki, pločevinka, ne, znotraj in zunaj dvorca, da se to odstranili, da se dvorc zapre. A to pa lahko naredite, da ga zaprete? Ne, to bo naredil lastnik. Mi bomo sem prosto ono očistili, okolico dvorca. A lastnik se strinja s tem, da bi ga zaprli? Seveda. Kar je odgovoren, to zdaj, če se tukaj zgodi, sem, občina to ni lastnik, lastnica, ne. Torej ste na vezi z njim? Ja, da se dogovarjamo z njim, zobemo. Zdaj, pa on na novo, kot nima namaz? Če v stečaju. Ker ni zadev na loto, jaz nima. Zdaj, ga on na novo. Morate ga vprašati. Morate ga vprašati. Pa še v stečaju je, ja. Ne da to, ker bi biti kreo, mislim, ko si govorimo, da ma ne vem, kaj reči, si ti? Ja, medij, akcija. To da trabe, imam 4 čaje, pa ni revan. Ne, sve je težko, on ne bi nič, vi ne bi nič, ne bo pa leze. Tako da, že tako je zapleteno, če boste pa še to dali okolico noter nazaj, bo dlogo pa še bolj. Pol ne bo je zapleteno, prvo bo dvorc njegov, tako je bil. Dvorc njegov, okoliš. Pa okolica njegova. Ampak bo zaščitena. Bo zaščitena. Pa ne bo mogo, ampak ne bo mogel graditi bloko ali kar. Ne, lahko gradil pod pogoji zavoda. Ja. To ni res, da ti ne smeš kaj delati. Pa res mora biti Donald Trump. To se mu poveča malo. Če pa ti graditi pod pogoji zavoda. Ta dvorc je zaseben od leta, v ožem smislu, leta 87. Takrat je skupščina občine Ravne sprejela sklep, da prenaša dvorc na takratno železarno Ravne. Takrat se je občina v bistvu žal iz te zgodbe okolice in dvorca omaknila. Po naših informacijah je takrat svoja železarna, seveda v takratni družbeni lasti, ne, želela dvorc obnoviti, se je lotila obnove, naročila projekte, obnovila stolp, potem pa je razpadla država in je iz družbene lastnine postala državna lastnina. In ta državna lastnina je potem, po mojih podatkih, leta 93-94 prodala dvorec drugim zasebnemu lastniku in to je bil ta gospod, ki se ga preomenili. Je kupo leta dnem tam nekje v začetku 90-ih, ali pa sredini 90-ih, teh 10.000 kvadratov stavbnih zemljišč. Tudi so pešne šule? Ne, to je bilo še takrat. A samo on je kupo? Tako je občina zgubila 87. leta z odločitvijo takratnega občinskega sveta dvorc. Želodarnega pa tudi nismo ga polnili. Tako. So pa uredili temelje, no, tudi objekt je statično, izjemno stabilen. Zrušil se nebo. A to je tudi železarna naredila? Tako. To je bilo tistih petih, šestih letih lastništva. To je ta smola. Če bi se zrušil, ali bi tako. Bilo boljše. Klet je izjemno sanirana, če bi te pogledati. Ne moreš, ko je polno flaš, nekaj se ga ročiš. Pa vedno je nekdo tam. Tako gre nam vedno nekdo letivo, neko ne upaš, ne, tako ne veš, kako je prišlo. A si dosti krat tam. Ne, da No, če kaj glede odloka, odlok varuje še kaj druga kot ta dvorca. Koliko pa te je teh spomenikov lokalnega pomena pri vas? Zdaj, teh spomenikov je tam okoliko 30, no. Če je to recimo odlok z 50 členi, nekaj generali, samih spomenikov je pa recimo nekaj v različnih kategorijah teh spomenikov okoli 40 do 50. So pa posamezni spomeniki, območja, mestno jedro, in podobni. Gradovi, no, grad Greenfields, določene hiše. Pač to zove, kada strokovno bilo. A tam bo tudi obstalo vse skup pri Greenfieldsu? Greenfieldsu. Zaradi tega, ali kak? Ja, tam... A niso bile neke ideje zadruge, da bi tam malo lepšo trgovino zgradili? Ja, tam je, če pogledamo zdaj ostanke Greenfieldsa, za tistimi ostanki je celotno moče v lasti Koroške kmetijsko-gospodarske zadruge. Oni so že z občino sklejevali tudi projekt novogradne trgovine in so da ta nova najdba jih je vse omejila v smislu prostega razpolaganja s prostorom. No. Ni nujno, da je zdaj nemogoča gradnja nove trgovine, ampak morajo upoštevati pa so da zopet neko plivno moče tega spomenika oziroma ga ustrezno
najbrž razstaviti v okviru te gradnje. Pa mislim, da gradnjega dolina še nimajo, ampak od občine so že pridobivali določene listine. Pri samem projektiranju torej te trgovine. To je bil torej ta odlok, še kaj glede spomeniškega varstva. Naslednja točka dnevnega reda je bila pravilnik o dodeljevanju denarnih pomoči v občini Raven na Koroškem. Tu je v bistvu nov pravilnik oziroma sprememba pravilnika v dveh vsebinskih točkah. In sicer na občini smo uvedli nov način pomoči občanom in sicer gre za pomoč mladim pri reševanju stanovanske problematike. V skladu z predlaganim in sprejetim pravilnikom bodo lahko mladi v starosti do 29 let, ki bodo reševali svoj stanovanski problem, prijeli od občine po novem enkrat na leto do višine 500 evrov subvencije. In to bi lahko prejemali samo do starosti 29 let, potem jim ta subvencija se prekine. Okolikor bodo sedaj v tem času kupovali oziroma si urejevali stanovanski kredit za stanovanski namen. Druga sprememba pa je, da uvajamo nov program, in sicer socialni program za življenje imenovan. Naša komisija za dodeljevanje socialnih pomoči sedaj opaža, da med temi prejemniki, govorimo vse, kar delamo na občinski ravni, med temi upravičenci, da prejemajo denarne pomoči je veliko ponavljajočih oseb in zato smo dodali, da bi tem osebam pomagali še bolj vsebinsko, ne samo pač plačevali položnice oziroma dajali denar in da bi v sodelovanju s pristojnimi strokovnimi inštitucijami izvajali torej socialne programe za življenje in to bi bil pa pravzaprav tudi pogoj za dodelitev te denarne socialne pomoči, da ta vlagatelj izjavi, da se bo vključil torej v ta socialni program za življenje, kot so ga pomenovali strokovne službe in torej, da bi pač bil to pogoj za ta denarna sredstva. Torej, dovoljno je, da ima samo? Te dve spremembe bi nastavljali v tem pravilniku. V kaj primerih dobijo denar, se rekel, da bi malo sredinsko, ampak v tem dobijo denar na koncu, ne? Ja, ampak pogoj bi bil, da grejo v neke razgovore oziroma v neke strokovne programe. Centra socialne delo. Ali pa potrebijo malo drugega, pač odvisno od situacije. Da dobijo denar v tem primeru, če bo torej šli na neke strokovne pogovore. Aha. To je podobno kot, ne vem, ima zavod za zaposlovanje neke pogoje, če želiš prejemati, moraš pač nekam hoditi. Ko lahko oboje pravzaprav dobijo in tisto in to? Ja, to bo pogoj, da dobijo denar, da se bi vključovali v te socialne programe. Če lahko vprašam, kaj pa osebina? Osebina pa bo, ja, to pa ni. Tu ne bo občina delala, to bojo socialne pristojne strokovne inštitucije, tu bi bile soda, bi se te inštitucije sestale in oblikovale nek program, ki bi jim koristil, no, torej tem prosilcem pri premagovanju socialnih stisk in pa vršovanju socialnega položaja. No. To gre za čisto enostavne stvari, od, ne vem, urejanja, plačevanja položnic, nekateri ljudje, ne vem, tak so ugotavljali na komisiji, ne vem, da se lahko strošek, ne vem, interneta ali pa mobilnih komunikacij zniža, potem, da jim prvič uživo pove, kakšne so vse socialni programi občine, od te delitve hrane do vse to osnovne informacije, da jih slišijo ti ljudje. Če pa bo seveda potrebno, to je velik interes teh inštitucij, seveda, da jim pomagajo, se pa tudi oblika pomoči lahko prilagaja. Ne? Se to bi javne inštitucije izvajale, ne bi bili to neki dodatni stroški. Po domačju, da ne rabiš dvati mobitela, pa da ne rabiš nekaj več interneta. Ja, mogoče teba doma to povede, teba tudi komu, ja, da obstaja cenejš variant. Ja. A ta pomoč mladim do 29 let v obliki, se pravi, enkrat bojo lahko? Vsako leto, ja. A vsako leto enkrat? Vsako leto bi prijeli. Se pravi, ista oseba lahko večkrat? Ista oseba lahko vrečično svoja dobi, če se pri 18. letu prijavi, ne? Lahko ja. Dobi... 11 krat. Za reševanje stanovanskega problema, a to pomeni kaj, za najemnino, za nakup? Ne, najemnina ni tu mišljena. A ni, kaj pa? Nakup. Tako. To je za nakup pri najetju stanovanskega kredita, za namen reševanja stanovanske problematike. Koliko pa računate, recimo, da bi na tej postavki porabili? To se računa, da bo par prosilcev. Bi pa to šlo, če govorimo za proračuno, z proračunske postavke enake, no, torej z področja občinskih denarnih socialnih pomoči. Torej, za ta znesek bi v bistvu ne povečali, to se bo sicer v proračunu videlo, no,
ne bi povečali tiste postavke, ampak bi tam ven to črpali. Torej, to ni namenjeno za kot pomoč za plačevanje najemnine, ampak zgolj recimo pri nakupu stanovanja, da se rešuješ stanovanje, problem ne da. Tako, točno to. A to je kakaj, ne vem, inovativna rešitev, ste to vi kje druge videli? To je že v par občinah veljavljeno, izhaja iz strategije za mlade. Mladi so, ko so sprejemali, oziroma ko je občinski svet sprejemal to strategijo za mlade 2014-2020, so to napisali kot eden izmed ukrepov, torej da se občina na nek način loti reševanja, torej stanovanjske problematike in to izhaja iz tistega njihove strategije. Bo še kaj drugega, no, ampak bo. To je drugo leto. Aha, to je od drugega leta naprej. To je drugo leta naprej. Zdaj, če bomo uspeli letos, no, ampak praviloma bo to drugo leto. No. Razpise boste pa letno objavljali? Ja, se to bo neveč nek poziv, ki bo odprt in prosilci bojo lahko pol se prijavili. Podobno je tudi ta poziv, nek način skos odprt za denarne pomoči. To ni nekega razpisa, ampak je poziv odprt in ko se vloge nabere, komisija pogleda, odobri, in to se črpa do porabe sredstev, no, ta omitev je edina. No. Nakup ali gradnja, ja, je namen, ki je možno. Lahko še tole vprašamo, kakšno pa imate situacijo glede teh v socialnih pomoči, no? A se vam ta trend nekako povečuje, ta stiska občanov? Ja, to smo zdaj sicer na eni prejšnji tiskovni konferenci zelo natančno številke pripravili, bomo tisto poslali prav točne številke, koliko prejemnikov po letih, no, ampak zadeva se je nekaj stabilizirala, no, ne se je umirila, ja, ne raste, ker če bo raslo, so bomo to ukrepali. Bilo je slabše že, no, takrat razlasti po stečaju Preventa je bilo bistveno porast teh vlog oziroma pomoči. To se pa nekaj stabilizira. Tako da v okviru teh proračunskih zmožnosti to pol je nekaj. Vse ne bi se spomnite, no, da smo na predlog komisije nekaj znižali in potem hitro nazaj popravili. Pri proračunu letos. Naslednja točka je bila predlog višine sredstev za odpust dolgov iz naslova neplačanih skrbin za vrtce in šolsko prehrano v osnovnih šolah. Občina Ravne je v mestnem času pristopila torej, k temu sporazumu o izvedbi odpusta dolgov, ki ga sklepamo tisti, ki gremo v ta projekt z ministrstvom z Republiko Slovenijo, vlado Republike Slovenije. Mi smo to tudi pristopili, no, in posledica tega pristopa je, da je občinski svet opredelil, koliko dolga se odpiše tam, kjer ima občina pristojnost. Kot vidite, zgradiva, no, v vrtcu je 9 dolžnikov, ki izpolnjujejo te pogoje, kot jih je določila država, in pa v osnovni šoli, Koroški je kladi, 16 dolžnikov, medtem ko na Vorancu, če me spomin, me ne prevara, je nič teh dolžnikov. Zato da občinski svet se je odločil, da določi torej to višino, do katere lahko potem odpišemo, ampak to se bo videlo šele konc oktobra, ko to poteče, rok za prijave tega odpisa dolgov, in bomo ne boš celoti odpisali vse te dolge, ki bo skupaj znesko znašajo v bistvu 5500 evrov. To občin se sem strinjal. Poslednja točka je bilo mnenje k strateškemu načrtu Koroške srednje knjižnice. Tu se je pravzaprav občinski svet seznanil s tem strateškim načrtom, ki je v skladu z zakonom, ki ga mora knjižnica imeti, in ki rešuje bistvene kategorije njihovega poslovanja v smislu strateških usmeritev, tako da so svetniki potem to potrdili. Potem smo imeli na dnevnem redu dva podobna programa, torej program za izboljšanje invalidov, življenja invalidov v občini Ravne za obdobje 2015-2018, ter načrt prostovoljstva v občini 2015-2018. To izhaja tudi delno iz tega, da smo v obeh primerih nosilci teh listin, torej za invalidom prijazna ter prostovoljstvo prijazna občina. V skladu s tem je občinski svet dolžan sprejemati te programe. Zlasti konkretni je program za izboljšanje življenja invalidov v občini, ki ima te predpisane kategorije, 7 konkretnih kategorij z zelo konkretnimi ukrepi, oziroma 7 kategorij, 17 kategorij
z konkretnimi ukrepi in skladu s proračunskimi možnostmi, potem s posebno proračunsko postavko, torej te ukrepe izvršujemo, zdaj že več letno, ampak podlaga za potem to vsebino, ki jo je določil pravzaprav svet za invalide, ki je bila na javni obravnavi, v javni razpravi v kulturnem centru, je potem občinski svet tokrat potrdil ta dokument. Podobno pa je tudi na drugem področju, podobnem področju, to je prostovoljstvo, sprejeli so načrt promocije in spodbujanja prostovoljstva do 2015 do 2018, kjer se tudi načrtuje par konkretnih akcij za promocijo prostovoljstva v naši lokalni skupnosti, za prepoznanje tega in svoja krepitev prostovoljstva. In to so bili taki bolj strateški dokumenti, no, ki jih je občinski svet sprejel. Naslednja točka je bila pa drugo področje, no, to je pa aneks številka 8 koncesijski pogodbi za distribucijo zemeljskega plina in distribucijo toplote. Tu gre pa za korekcijo razmerja med koncesionarjem, podjetjem Petrol Energetika in pa občino. Na ravnah se dogaja sledeče, da ta odzem oziroma poraba energije, tako plina kot tople vode, se manjša zaradi vrst razlogov. Občina pa se sva takrat ob začetku koncesije zavezala k določenim količinam odjema. Na podlagi tiste planirane količine so bile plačane tako samo omrežje in pa izvedene investicije v to omrežje. Ugotavlja se torej, da so te količine bistveno manjše, kot pa so se takrat investicije preračunavale. Tu gre za gospodarsko javno službo, ki v imenu občine seveda izvaja koncesionar in ker ne bi želeli, da se pritisk na občane oziroma na cene občanov veča, smo sprejeli sklep, da se zmanjša koncesijska dajatev kot prihodek proračuna, torej v bistvu se je občina odrekla na letni ravni 30 tisoč evrom z namenom, da torej se ne povečajo cene občanom, kajte cene so že sedaj relativno visoke, glede na proračun gospodinstva in občinski svet je to sprejel. Mene zanima, jaz mislim, da je to zadeva, ki ni tako nedolžna, ne? Vam je pa čisto ušla iz rok. Namreč, a se kaj dela na tem, da bi bil fiksni del ogrevanja višji, pa variabilni manjši? Zato, ker pol se ljudje ne bi, bi rekel, teh alternativnih virov energije, pač prvošli, tako si zdaj. Ne, ker če gledaš po ravnah, se samo še drvari, pa seka, mislim, pripravlja drva in tako naprej. In v smislu tega, da na ravnah tek problem prah, ker bi rekel, malo mi žimo tudi pri tem, kar se dogaja v železarni, ne, bo pa to še en dodatni vir na sneževanje in zna biti zelo grdo, a ne, v naslednjih letih, če bo ta trend šel naprej. A kaj razmišlja občina o tem? S kakim posebnim odlokom to regulirati? Ker pol bi se seveda tudi ta problem rešil, bi lahko pa spet koncesijo dvignili. To pomeni predvsem fiksen del ogrevanja bi mogli povišati, a ne? Variabilni pa zmanjšati in pol ne bi bilo več teh interesov. Ja, govorimo o toplo vodo, ne, ne plinu. Oboje, predvsem toplo vod, ja. Ja, zdaj pri plinu, če govorimo o bojem, no, je agencija za energetske trge vzela vsa pooblastila občini, da karkoli odloča o fiksnem delu, ki mu zdaj reče omrežnina, oziroma variabilnem delu. Variabilni del je v korelaciji z ceno energenta, pa sva sporabo položnica in to je agencija pravzaprav vse vzela v svoje roke. Podobno na daljinskem toplovodu, kjer prevzema agencija to izračunavanje omrežnine, je pa res, da je občina pred časom imela ravno nasprotno pobudo, da je čim več stroškov strpala teh v variabilni del, zato da bi z varčevanjem seveda ljudje lahko imeli nižje položnice. Zdaj pa seveda dogaja to, kar se tudi vidi številk, ne, da se tudi odklapljajo sistema daljinskega ogrevanja, tisti, ki se lahko odklapljajo se z plina, ker obstajajo seveda cenejše alternative, drva, toplotne črpalke, in to pa so vpliva na marsikaj, ne. Drva vpliva na osnažen zrak, na nek način, no, ta dim, kljub temu, da so drva naravna, onesnažuje zrak. Medtem, ko so toplotne črpalke, tega ne počnejo, ampak za subvencijo države, seveda se pa ekonomika na skupnih sistemih poslabšuje, ne, ker država subvencionira te individualne rešitve. Obstaja možnost, ki jo uporabljajo najmanj 10 občin Sloveniji, sicer obstaja možnost odloka o varovanju zraka v občini, okolikor občina spreme ta odlok, občani, tisti občine niso upravičeni do subvencij na toplotne črpalke, kajti ravno to želijo
ti odloki spodbujati, torej da se ljudje ohranjajo na skupnem sistemu. Tako da o tem razmišljamo, nismo pa še sprejeli teh sklepov, zaenkrat smo našli to rešitev, torej ukinitev oziroma da se občina odrekla koncesijske dajatve, v prihodnje pa bo potrebno seveda tudi o tem razmišljati, koliko bo tega več. V same mesto je teh možnosti nekoliko manj, v drugih delih občine pa seveda že vidimo po zimi, da se fest kadi iz dimnikov in seveda bo treba to budno spremljati. Ne, celo tek je, ne, da dobro, pri individualnih hišah ne, nekje logično, pa tek noben pravzaprav tega vprašanja ne postavlja, če ima nekdo nek sistem za dogrevanje. Pa začelo se dogajati, da so si bloki so si začeli kurilnice alternativne delati in se kadi iz njih, a ne, to bo, oprostite, to bo katastrofa v par letih, če se bo to delalo naprej. A ne, v smislu nekega varovanja zraka okolja. To bo že potrebno ukrepati, seveda, če se to večkrat zgodi. Mislim, da zdaj ni, mogoče en, dva bloka, če je že več. No. Problem s individualnim koriščom, zaradi tega, ker v bistvu država na nek način ima preko eko sklada subvencijo, ampak to, da gre posameznik na neko peč, na pelet ali kakorkoli in izkoristi dimniški sistem, ki obstaja, to ni dejansko v skladu s tem, kar bi sicer sklad verjetno financiral, ker ne gre za rešitev alternativnega ogrevanja za celotno objekt, ampak za posamezna korišča. In tu imamo v bistvu malo nekaj razkorak med državno zakonodajo in pa tudi mi bi za tem odlokom lahko temu pripomogli. In dejansko več stanovanjski objekti bojo problem in so že problem. Hmm. Ja. Še kaj glede koncesijske dajatve oziroma toplo vodo, plino vodo. Če ne, gremo na naslednjo točko, je bila obvestilo nadzornem organu o dveh aneksih za povečan obseg del na čistilni napravi. Občinski svet nastopa v vlogi nadzornega organa in se je zgolj seznanil z dodatnimi deli. Na čistilni napravi za dodatna dela v gradbenem smislu 71.000 evrov, pri samem nadzornem v višini 16.000 evrov dodatnih del. Je bilo to potrjeno. Potem pa so bile še premoženjsko pravne zadeve, no, ki so mogoče manj javno zanimive. In občinski svet vse razen ene odobril, ni odobril nakupa večjega dela zemljišča v Dobi vasi. To je zemljišče, ki se nahaja za trgovino Mercator, oziroma za temi bloki. Večkrat ste poročali že o neobstoju zavoja v smeri Ravne Prevalje pri tej stari avtopralnici, no. Vizavi torej križišča Lidl in to območje odzadi se prodaja in zdaj bomo vsem se uštevali ceno, tem, po kateri ceni bi občina to območje kupila, kaj ga rabi za to sporedno cesto in pa tudi možnost, da kakšne gradne bloko obstaja na tem področju. Teda to ni bilo sprejeto, ker se bomo pogajali za boljšo ceno, drugo bilo vse sprejeto. Potem pa so bila še kadrovska imenovanja. Občinski svet je imenoval predstavnike občine v svet javnega zavoda ZRCK, zdravstveno šovalni center Koroške ter upravni odbor LAS Mežiške doline ter štiri kandidate za sodnike porotnike. In s tem se je tudi izčrpala seja občinskega sveta. Tako da izvolite, če imate kaj glede tem na seji oziroma seje. Če ne, druge aktualne zadeve. Jaz bi sem vprašala, mogoče, če se navežem na tisto, preko ste omenili te subvencije mladim. Kotle, to naselje, kak je kaj tam? Ste prodali že vse parcele? Kotla ni še občina prodala vseh parcel v lasti, svoje lasti. Imamo še 7 parcel. Aha. Tako da smo jih pa 24 prodali, torej 14 minus 7, je. Plus 7. Cirkovne službe. 17. Koliko ste jih prodali? 17. 17. 14 smo jih imeli, vseh skupaj 40, ostale so zasebni lasti, tudi tiste so nekaj prodane že. Večinoma so zasebni lasti, no, ja. To, tam se gradnja odvija, kar bi rekel, v prvem letu raste nekje na hitro, 8 objektov, 6, 7, 8 objektov. Samo je pa čudno, malo čudno se mi zdi, tak, da ni bil to nek tak enoten načrt, ne, imaš tam eno kapnico, pol imaš. Dvokapnice, pa eni so taki koti, pa drugi taki, a ne, ker prišla naselja, so bila nekje enotno grajena, a ne. Ta je pa kot tek. Da sprejeli v toku. Spomnim se, da smo razpravljali svet nekje, a ne, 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 a
Ja, zdaj to je bi rekel, kot le tri, seveda arhitekturno oziroma urbanistično, popolnoma druga podoba, kot le ena, ki je tam zraven. No. Tam so enotne strehe pod kotom 45 stopinj, seveda izpred 20 let, oziroma celo več, to se je 80 let gradilo. Zdaj so potrebe bile teh ljudi, ki izražene, no, drugačne. Želeli so si popolnoma liberalno naselje. Mi smo potem to umili, da v prvi vrsti, ki jo vidite iz kotl, so prvi dve vrsti, so dvokapne strehe, tam ne bote kakaj druge videli. V četrto vrsto smo pa dali potem tretjo in četrto, torej pravico do enokapnih, ravnih in tudi dvokapnih streh. No, tako da. To je bila velika želja ljudi, ki shodili na informativne sestanke, ko je občina sva ta OPPN. Hvala. A zato je bilo tako grebato, što za neke lokacije? Seveda se. Ja, mislim, da sem za kaj hoče 5M parceva, zato ker bo velo imeti drugačno streho. Ne, to je bil OPPN sprejet pred tem, da smo šli v dražbo in z tistega OPPN je to shajalo, kje je lahko, kaj počne. Vej, ker mi ni glasno, zakaj za sedajne parcele, ko smo se še pogovorili, toliko ljudi zanima, pa zavre, Mogoče že smem samo dodati, mogoče tudi zdaj na prvi pogled razvidno, kot da je zelo neurejeno, ampak ko bo ta prvi dve vrsti zapolnjeni in ko bo tudi področje, ki gleda proti regionalni cesti, se pravi cesti od kotel proti Slovengradcu, tam so tudi dvokapne strehe predpisane, bo verjetno končni zgled naselja drugačen, se pravi tretja in četrta vrsta na zgornjem platoju ima ta možnost izbire med enokapnimi ravnimi ali dvokapnimi strehami. Štirkapnih pa nima? Štirkapnih pa niso odrejeni. Okay. Ampak je ta model bolj, ki ga vidimo v sosednji Avstriji, no, kjer manj uniformirajo ta naselja. Ta model smo se pač odločili zdaj v tem primeru. No. In tako je bila večinske želje ljudi. Imeli smo dva informativna sestanka s polnimi dvoranami. Je pa res, da zgleda nenavadno. No. A lahko še to klasično vprašanje za rimski vrelec, kak danes ste? Ja, za rimski vrelec sem tudi poročil na seji, no, to nisem... Za rimski vrelec pravzaprav nič novega, no, na zahodu nič novega. Pogodba, takrat svetniki na prejšnji seji niso izbrali spremembe smeri pogodbe, no, torej, da gremo v kompromise, da nazaj odkupujemo rimskega po nižjo ceno ali kaj podobnega, torej pogodba je obveljala po presoji občinskega sveta takrat in mi smo zdaj v mestnem času pač vložili izvršbo, torej da uveljavljamo te kazni po pogodbi. Nismo dobili še odgovora, neke so bile krije sodne počitnice, drugače pa izstavljamo normalno denarne kazni, vsak mesec zamude še vedno se zgodi z naše strani račun za denarno kazen, kajti zamuda še vedno sva teče v tem smislu. Hkrati pa zaradi neizpolnitve smo vložili izvršbo, tako da to je zdaj stvar v rokah, tem trenutku v rokah pravnikov oziroma odvetnikov. No. Pogodba je v veljavi. No. Mi je kršili nismo. Tako, 9600 mislim, da je mesečno, 20% kupnine no. In to se nabije. Ampak vi zdaj to, da mislim, vložite izvršbo za eno leto, za tiste kazni, hkrati pa še višine. Ne, mi smo zložili izvršbo, da nam vrne rimski vrelec. A če ste rekel, da ste vložili izvršbo za denarne kazni? Ja, tisto pa plačuje, račune pošiljamo za denarne kazni. Aha, no, smo vložili izvršbo za denarne kazni. Ne, tisto še nismo... Naj vrne rimski vrelec in naj poravna... Ja, če je v zamudi. Tako, vse te mesečne zamude. Tako. To je zdaj v bistvu pravno, jaz točnih besed pa postopkov ne poznam, no v glavnem kazen teče denarna, hkrati pa zahtevamo, so denarna nad zneskom nije. Ne. Vloži ste zvržbo za vrnito, ki prinesko je vreco na radu, plus za denarne kazne. Ja, zato ker, gledajte, denarne kazne se stavlja v obliki računov, račun. In tiste račune mislim, da smo dali v izvržbo. Hkrati smo pa celo pogodbo kot tako, ne glede na tiste račune, dali tudi na sodišče v izvržbo. Oboje, ja. Ja, odgovora pa še ni, no, tako da zdaj bi rekel sodišče, mislim, da bo v neki točki, nam ne bo nekaj izpolnilo in bo mogli mi tožiti. Mislim, da tek pravijo pravniki, da razen, če se bo on strinil, no, da nam vrne rimskega takoj, kar pa sva dvojimo. No. A je kak rok določen, dokdaj vrniti zdaj pravniški? Ne. A pol sodišče samo odloči? Tako, te postopke jaz ne poznam toliko, no, kaj sodišče naredi. Ja, pristojno slovenjsko sodišče. Mislim, kako rok določa, se mislim, kdaj se mora sodišče o tem opredeliti? Ali pa določi rok, dokdaj mora vrniti, če ne bo pol naslednji korak?
Ja. Pa je bude dokre, da ne zastara zadeva. Ne, upam, da bo prej rešil. Ne, ne, tudi ne, da zastara. A drugače pa gospod, še kaj agilim tu? Se še kaj po Sloveniji premika? Naravno kot lahko nič. Ne, mislim drugaški recimo, še malo. To pa nijamo podatko. Te, nimate podatko. To nijamo podatko, a se kaj dogaja. Ne, tudi se nismo videli leto, smo še dvakrat. Ne, odvetnica njegova piše, ne na sodno izvržbo, ne na to izvržbo, ko stavljamo račune, je že reagiral, ja. Ja, da zavračajo račun. A to? Ja, pa se da pač izvržbo, ker to... Ne, ne, tisto, ja, nekaj novega. Ne, sodno pa ne. Na tisto sodno pa ne. Vrej, da imate še kaj? Za direktorca nič. Reč prišla. Ja, iz hiše, orko je. Zdaj pa ponovno, če smo končali v tem smislu, hvala pod Razdevšek. Je pa zdaj